Nikoli več ne bom igrala te butaste kitare. Mila, ne moreš meni takole kitare. Veš, koliko denarja sem dal za njo. No, pa tudi zato ne, ker se stvari ne meče po tleh. A ja? Ja, pa tudi zato ne. Pa se jo nisem na tla, na kavcem jo. Dobro, veš, kaj mislim. Tole je bilo pa zelo smešno, ne oči? Boš ti videl tam malo, koliko ti bo smešen, kad ti bom tole kitaro zatlačal. Mila, nehaj groziti svojemu mlajšemu bratu. In naj še enkrat omenim, da ta kitara ni bila pocen, tako da jo ne boš nikamor zatlačila. Jasno? Če mi pa teži. Pa se nisem jaz kriv, da ti ne znaš igrati kitare. Žak, Mila se je samo malo zmedla, to še ne pomeni, da ne zna igrati kitare. Mila, zelo lepo igraš kitaro. Ne pa jo ne. Seveda jo, samo nastop se ti je malo po nesreču. Mal, 3krat sem začela isti komad in prišla samo do polovice. To se pač zgodi. Trema te je zagrabila in si pozabila, kako gre pesem. Ja, in potem se ti je strgala struna in si 3krat rekla uno besedo na P. Učiteljica je skoraj skup padla, carsko. Žak, Mila, to pa ni lepo. Preklinjati pa res ne smemo. Ne, se ne bom več. Pa tudi kitare ne bom več igrala. Pa zakaj vedno odnehaš, ko gre nekaj narobe? Ne moreš se kar predati. Ja, pa se lahko. Lej me, Žak, a hočeš kitaro? Ne, jaz hočem bobne. Ni šans, veš, koliko šele to stane. No, pa tudi glasni so. Ja, pa tudi glasni so. Jaz tudi hočem bobne. Kaj smo se na začetku leta zmenili? Če si se odločila, da boš hodila na kitaro celo leto. Zdaj smo pa šele konc novembra. A si ti bila na tem nastopu? Jaz si ne bom več delala take sramote. Učenje je dolg proces, vsako stvar se je treba naučiti delati. Nič ne gre iz prve. In včasih je treba malo potrpeti in biti pripravljen, da si kdaj pa kdaj narediš malo sramote. Točno tako. Poglej, očja, že 100 let poskuša bočno parkirati, pa ga nič ne moti, da si dela totalno sramoto. Ali pa poglej mamico, nič je ne moti, da si dela totalno sramoto, ker vedno pozabi, da ima 3 otroke. Petrček, kaj, spet smo ga na pumpi pozabili? A sem ti rekla, da ga glej? Ti ga glej. Misliš, da se boste spomnila, da sta zdaj naju pozabila? Nekje pri Postojni, ja. A so vas tudi starši kdaj kje pozabili? Napište v komentarje.